prvi zvezak od Nedžada Lovića, zapisi elektronske torture nad njem, nad mano u bistvu, prvi dnevnik.
kasu mi ne davaj. A može. Da folk vidi kak nam dela i kako, kako te elektronsko mučio. Tu je studija u bistvu. Žrtvine strani. Eksperiment. Ni tehnologije kaj nisu ponucali nad mano. Tako da znam prepoznat simptome že po govoru ene žrtve. A je sploh doživel to, a mogoče še na drug način, pa pomalo pogledaš, če tudi to obstaja. Imam dost ameriških strani na Facebooku, pa oni so v množičnih številkah, vse tudi iz Evrope žrtve poznam, pa imam na Facebooku. Američanov je ful. In ful že vejo, ker so že v 1955 prvo MK Ultra delali. Project MK Ultra. Eksperimente. V namen tega, kar zdaj le mi preživljamo najbrž. Da se je toliko nadgradil, napredoval. Da zdaj obstajajo Murder for Profit Club. Tortureri, hekeri. V bistvu hekeri, morilci. Zmanjšujejo dobe ljudem, razvijajo raka, z mikrovalovno radiacijo, s prehrano, ki je totalno zastrupljena s smardastom, z virusi raznimi, iz katerega v bistvu lahko dela viruse v človeku razne, najbrž. Nanoparticles je to tehnologija, ki se v hrano daje ta smardast. Odaja točko GPS do človeka, v bistvu, kaj v človeku. Ma spomina celo neki. Zadeva je pizdarija živa, v bistvu. S tem nas zastrupla povsodje v zraku, s tem trelsi jo mečejo v zrak. Zato pa tudi vse skrb skeptrel si pa s 5G tehnologijo odkole zdaj le. Hkrati se zadeva dogaja in vse skrb. S 5G bojo lahko, boš imel hitrejši internet, sam ti bojo tudi hitreje vse delali po organizmu. Pa boš ga ne brali, pa hitreje te bojo lahko bil. Hitreje raka razvil. Marsikaj se bo zgodil ful hitre zaradi tega. Na meni so že delali po moje 12 ali pa 15 G. Toliko so me pokal z vsem možnim. Celo Sonic Weapons, itak remote neural monitoring, sem skozi pržgan. 427. Tukaj se bom slab švid, ker mi je zbunkoval kulija. Res, Kroatija. Vz do konca. Tukaj so tudi njihovi citati. Kar jih slišam, da se pogovarjajo med tem, kaj delajo na meni, kaj me mučijo, kaj mi zlagajo hrano za raka, da mi ga nas na silo poskušajo razvijati in najbrž tudi razvijajo, ampak se zdravo hranam totalno, tako da sad je zelenjava večinoma, redko kdaj meso, zdrav kruh, čaj pa radensko sam pijem, radenska je čistilc, tako da
juhe jem večinoma. In tudi ful malo sem shujšal, kar se vidi, da me oni regulirajo na rezerve. Ker imam tudi čip v sebi, imam frekvenco zmerjeno 19,6 kHz z ultrasoundom, kar je frekvenca RFID čipa. Ampak ne moreš iti v farmacijo, ker je njihova. Ker ti greš, da zveš, če imaš kaj, oni te pa filajo z raznimi strupi. Po več injekcij, kakor bi komorkoli drugemu dali in tako naprej. Tako da čakam sodišče v Strasburu, kjer se vodim pod redno številko 13488/19, da dobim možnost, da sploh dokažem, kaj govorim. In da vidijo, da je zadeva resna, pač zaradi tega mene in še ogromno enih fantov v Ljubljani ogroženih. Tako da to ni en človek za neko brezvezno stvar, ampak na večjih ljudeh dela na isti način. Nekaterim celo iste ljudje pušča glasovno v glavi, v namen nekega policijskega izpraševanja ali nekaj tazga, kar ni nič se obnesel, ker se nima s čem. Čas otrkal na vrata, zdaj pridejo pa ti v glavo gledajo pa misli probajo brati pa vse velik del tudi da berejo vsem pač, vse publiciteti, to pa delajo smartfoni prek Brainwave-a najbrž, pa vdajniki, sateliti. Secret weapons, microwave weapons, tudi sonic weapons koristijo v torturni namen. Pa voice to skull zadela človeka norga. Zanimivo, da isti ljudje, ki so odkrili, financirali razvoj tehnologij, so takrat tudi en čas ustanovili psihiatrije, ne, kaj držijo farmacijo. Tako da obstajajo dokumentarci. Ogromno tega, ogromno izpovedi, žrtev in tako naprej. Vlade pa kar zadevo probajo zataškati na vseh nivojih povsod, kjerkoli žrtve poskušajo se izboriti pravico. Civil rights v demokratičnih državah evropskih. 9 mesecev pa pol čakam že odgovori Strasburga v prvi stopnji življenjske ogroženosti in zdravstvene, vsakodnevne. Saj si izložen plinom, vsem možnim, karkoli lahko potegne nate ali pa uporabijo weapon for mass control and mass destruction proti žrtvi. Samo da se to pri nas začel kar tako malo uporabljati. Mim glede za vsazga, kaj mi všeč. Verjamem, da so včasih imeli to veščevalne službe protiteroristične in tako. V posebne svrhe nekih političnih ali pa česar koli drugega, ne vem. Kakšna udba ali pa kaj tazga. Ampak tole, kar pa danes počnejo s folkom, to je pa že genocid, to pa nima veze z ničemer. Noben od nas ni povezan ni s politiko, ni s krivmi, ni z mafijo, ni z ničemer. Vse te žrtve, ki jih poznam, to so dobesedno targeted individuals. Normalen folk, kakšni malo več znajo na računalnik, kakšni malo več znajo napisati komad kakšen, ki bi kakšni malo več so pametni,
kaže, imamo bolj so politično pametni in takoj te saboterajo, zavrejo življenje, omejijo družbena omrežja, telefonske klice, SMS-e, dostkrat tudi zavrejo, e-maile, vse, katere sem pošiljil za pomoč po Evropi, varuhom in organizacijam proti prikritim tehnologijam, kot je iSect, in še ene par ostalih, ogromno e-mailov je bilo zavrtih, večinoma 97% e-mailov, ki sem jih poslal, je bilo zavrtih, razen po normalnih naslovih, kar so zavodi, pa take stvari, to mi pustijo, pa na slovenske naslove so pustili, ampak niti en odgovor ni prišel nikoli nazaj, ni od Sove, ni od policije, od policije je en odgovor prišel po najtanjši liniji odpora, čeprav sem jim pol detaljno posredoval v sodišču, BPP-ju, brezplačni pravni pomoči, ker so me tudi zmanipulirali, zlagali, da nisem vložil, a bil sem tam 2.3.2018 z očetom, ampak mi niso, kao ženski je lih takrat zmanjkalo potrdil, ker sem jaz prišel, mi ni mogla izdati potrdila, zaradi česa so pol lahko rekli, da sem elektronsko vložil 28. februarja 2018, a ta dan z moje elektronske pošte niti en e-mail ni bil poslan. Tako da jih imam tudi tukaj, kar se da dokazati. Pa dopolnila sem pošiljil prek e-maila, vlogo sem pa sprintu pri očetovi ženi na ta dan 28.2.2018. Je bilo sprintan na Tamara Kuzmič-Lovič na Miličinskega ulici, je sprintala 28.2. To je bila sreda, je sprintala vlogo BPP, ki sem jo jaz izpolnil in odnesel na sodišče, na vložišče. In so me tudi tukaj zlagali, zmanipulirali in kdorkoli bi pogledal cel primer, bi videl, da je norčevanje iz človeka in manipuliranje zaradi tega, ker nimam odvetnika niti denarja za njega in s takimi ljudmi pometajo ponavadi. Ne dosežeš ničesar, ker te držijo skozi kao v nekih njihovih prilagojenih pravnih šahmatih, ampak moraš pol malo globje delati, ker nisem imel za odvetnike, sem mogel sam pol po nekih ustavnih zakonih pa logikah jim razložiti, da se pač motijo povsod. Do zdaj. Kole, srce nabijalo v mirovanju, pa pritisk. Ogromno so mi dvigovali pritisk. Če bi vam povedal resnico, bi mislil, da lažem. Tako da, ogromno, čez 300. In še več, hvala Bogu, da imam tablete za zaščito, ker sem hipertenzičar. In direkt na to butajo, ne? Da me še bolj uničijo, da mi čim prej organe sfukajo. Štirkrat večjo dozo tabletu vzemam, pa še zmerim imam isti pritisk. Visok, pač nažgan. Sploh tablete mi kao ne delujejo, a cel življenje so, mi samo 27 ga so delali. 10 mg sem imel dost, da mi spusti pritisk. No, čist normalno. Zdaj sem pa shujšil, pa bolj zdravo jem. Pa ni šlo. Pa imam pritisk večji v bistvu, no. Pa sem hotel, telefon mi zvoli.